Živjo. Ravno ker sem dobil mail iz EVŠ portala, da so prispeli neki novi dokumenti. Nisem 100%, ampak sem pretty sure, da to pomeni, da so prišli rezultati iz izbirnega postopka. Tako da zdaj sem pred računalnikom in grem pogledat te nove dokumente, ki so prišli. Ni internetne povezave, a me f***ing zajbaš. You piece of shit. Oh my god. Brb. Ni mi ratel zrihtat, tako da bom zdaj pogledal na telefon. Vedno dela. Vedno. In zdaj, kar res rabim, ne bo dela. En del mene res noče vedeti, ampak en del mene res hoče. Ni tako bom enkrat zvedel, tako da. 3, 2, 1. In ni prišlo nobenih dokumentov. Fake alarm. f**k. Jesus Christ. Ok, se vidimo kmalu, čez. Ok, zdaj sem našel, kaj sem dejansko dobil. In to je potrdilo o opravljanju preizkusa. Kar pomeni, da sem basically dobil uradno potrdilo, da sem se udeležil spremnega izpita. In dosegel sem 62.5 od 100 možnih. I guess, da sem dobil toliko točk samo od preizkusa. Pol se pa doda še uspeh v tretjem pa četrtem letniku, pa matura. Sem upal, da bom dobil kaj več od tega, ampak 62 je več kot 50, kar je, I guess, povprečje, če se namotam. Tako da, ja, nič še ni uradno, ampak alo, že dobimo te rezultate, goddammit. Vsak dan se stresiram zaradi tega. Ne, ful, no. Iskreno imam kinda dober feeling, ampak nočem biti preveč vesel, ker se mi je že velikrat zgodilo, da se je zgodilo to, kar sem mislil, da se 100% ne bo. Vedno je tako. Ne vem zakaj. Sedmo čez par dni. Dobro jutro. Lih sem se zbudil. Nisem najbolj spal in me je, ne znam govoriti, še jedno sem čist zlima. V glavnem, prišli so rezultati, ura je lih 11.11. Recimo, da je to dober znak. Nočem vedeti. Že 15 minut ležim tukaj in se ne spravim odpred, ker ful veliko stvari dependa na tej edini informaciji. Ok, ne da se mi več dolgo vezati, tako da grem sam pogledati in kar je, je. F**k it. Ok, here we go. Prejeti ste na Univerzo v Ljubljani, fakulteta za sport, športno vzgoje. God damn it! Oh, f**k yeah! Minimum je bil 62.6, jaz sem imel pa 69.8, tako da ne bomo zaokroževali navzgor. Ja. Živjo, Ela. Živjo. Pogledal sem rezultat. In? Sprejet sem. Kvaber. Ja, res. Tako da, zdaj bom očitno še 3 leta stak v Sloveniji. Super. Ja, pizderija. Že, mami. Povej. Kaj misliš? Ja, da si. Optimistično. Ja, in? Ja, res sem. Ja, bravo, čestitam, ej. Hvala. Bravo, bravo, si vesel. Ja, kar. Odlično. Če ne drugega zaradi tega, kaj mi ni treba več čakati na rezultate. Ja, ja, sem dobro od tega, super. To je to.
Zdaj bom vstal in šel čez svojo vsakdanjo jutranjo rutino, ki je čist prepozen in ne vem, če se sploh še smatra kot jutranja rutina. Ampak ja, bom pol še par stvari povedal glede tega. Ja, ne vem zares, kaj ne rečem. Definitivno je kar bilo obdobje odločanja, ki je trajalo, kot sem že povedal v prejšnjem videu, od kar sem se vrnil iz Tajvana nazaj v Slovenijo, ker je bilo v začetku tega leta. Ves čas sem nekako planiral, da se bom vrnil, ker mi je bilo toliko všeč. Moral sem edin še par stvari zrihtati, preden bi se to lahko zgodil. Zadnja od teh je bila oziroma je poroka, ki sem jo lih posnel 16. septembra, moram jo še zeditati. Ampak ja, še vedno sem nekako hotel, da bi mi bilo življenje v Sloveniji toliko všeč, kot mi je bilo v Aziji. In res upam, da je ta faks ta stvar, ki bo vse to obrnila na boljši. Zares imam nobenega problema s Slovenijo. V bistvu je res ful cool država in to vidiš šele pol, ko greš za nekaj časa ven, kaj vse imamo, pa jememo za samoumevno. Ampak preprosto je vedno nekaj falil. Ne vem točno kaj, ampak nekaj v smislu tega, da se nisem počutil najboljši, da se nisem počutil kot za dejansko izkoriščal čas, ki mi je dan. Nimam nobenih pričakovanj za tole šolanje zdaj, nočem primerjati svojim dvotedenskim študijam ekonomije 3-4 leta nazaj, ker sem bil takrat čist druga oseba, dejansko toliko stvari se mi je zgodilo v zadnjih 4 letih, da ne morem isto gledati na stvari, obviously. Hope for the best, wait for the rest je angliška fraza, ki jo bom kar upoštival tukaj. Pretty much pomeni, da sicer upaš na najboljše, ampak da se bo zgodil, kar se pač mora zgoditi. Ja, jaz sem kar excited, dejansko, ko mi čakam, najbolj se veselim tega, da bom spoznal ful novih ljudi, ker se mi zdi, da sem tak, da v novem svežem okolju ful lover funkcionira, nič se dobro počutam, ker gre z roko v roki, pa nasplošno imam rad taka prelomna obdobja. Zaradi tega sem tudi veliko potoval, ker sam greš v eno državo, kjer nikoli nisi bil, se znajdeš v okolju, kjer nikoli nisi bil in se moraš znajdeti in na novo zgraditi vse, da preživiš, če hočeš preživeti. In to zdaj se mi zdi, da je najbolj podobna alternativa temu. Danes je 20. september, kar pomeni, da grem že čez 2 tedna v šolo, kar bo v bistvu zelo kmal. Moram si kupiti še en lepši nahrbtnik, pa mogoče kakšne hlače, trenirko, ker to očitno na difu nosijo. S čimer sem čist fajn, ker itak ne maram kavbojk in podobnih hlač. Na konc bo imel vsi kavbojke. Ne bojo imeli vsi kamoj. To je vse za ta video, upam, da ste se imeli fajn, ki ste gledali mene na robu živčnega zloma. Če vas zanima še kaj o faksu, me lahko vprašate dom v komentarjih. Ne garantiram, da bom imel odgovore na vaše vprašanja, ker sploh še nisem bil zares tam. Lajkajte ta video, če vam bil všeč, subscribejte se za še več ful cool videov. Lahko pa tudi postanete član, s tem podprete kanal in hkrati uživate veliko ugodnosti, ki pridejo s tem. Hvala za vaš pogled in se vidimo v naslednjem videu. Čau.